Gledate gorenjska poročila na GIP TV. Sicer je že to svojo strast oziroma veselje do metuljev odkril že v otroških letih, ne, ampak po upokojitvi pa se je v bistvu bolj aktivno osredotočil na to raziskovanje teh naših čudovitih spremljevalcev, v bistvu zlasti v teh pomladnih in pa poletnih mesecih. Koliko metuljev je vrst lovčimo v Sloveniji? Ja, veliko vrst, nekako je dejansko do sedaj raziskano 181 vrst v bistvu in tudi gospod Čičerov zelo aktivno raziskuje, nekaj mu še manjka, mislim, da 60 vrst mu še manjka v bistvu, da dokončno doseže to številko, pa vendarle morda je tudi to zanimiv ta podatek, da je vseh teh svojih 150-ih iz letih po Sloveniji naredil 20.000 fotografij in v bistvu ravno te izbor fotografije pa danes v bistvu na razstavi, kjer predstavlja v bistvu te dnevne metulje in poleg tega, da je v bistvu samo v fotografiji ujeta ta lepota teh metuljev, je še spremno besedilo, spremni tekst, v bistvu, ki nekaj le pove več o metuljih, kdo so, kje se nahajajo, kakšno je v bistvu njihovo življenjsko okolje v bistvu in ena zelo pomembna zadeva pa je, kako ogrožena vrsta v bistvu je dejansko naš, ta vsakdanji spremljevalec tihi. Laiki prav gotovo ne vedo, koliko metuljev obstaja, ampak poznamo nekje samo dnevne in nočne. Ja, v bistvu tukaj bi... Ki letajo okrog nas. Tako, v bistvu in tudi vsekakor bo dan danes dobrodošla informacija v bistvu o vrstah, o različicah v bistvu teh naših v bistvu sopotnikov in ravno tudi sama razstava ne bo kot taka v bistvu s fotografijami, ampak bo tudi v bistvu predavanje in pa tudi nekaj pogovora bo teklo v bistvu na to temo. Koliko časa bo v galeriji Atrije občine Tržič ta razstava na ogled? Ja, razstava bo kar čez celo poletje na ogled in sicer do začetka meseca septembra, do 4. 9. tako da lepo vabljeni v